Und wie gesagt, also machen wir das ja das typische Platschen. Ja, nein, das ist ein Da smo u krizi. Povejte pol, mogoče ste zadnjič malo presenetil, pravite, da te šest ne sod v koalicijsko pogodbo, ta hip, zakaj? Mislim, je bilo zadnje čase zelo veliko povedanega o tem v koaliciji, pa tudi v HSE-ju se dogajajo čudne stvari. Ja, zelo težko damo nekaj v koalicijsko pogodbo, če nimamo vseh podatkov. Ni znano, koliko denarja je še potrebno, da zaključimo ta projekt. Potem ni znano, kakšno bo poslovanje potem, ko bo izgrajeno, to se pravi, kakšna bo cena elektrike, kakšno zgubo ali pa dobiček bo ustvarjal. Mislim, če je toliko neznank, potem takšna zadeva gotovo nasodi v koalicijsko pogodbo, ker potem dajemo stvari v koalicijsko pogodbo, ki so zelo na pamet. In mi v stranki Desus smo proti temu, da se pač navede T6 v koalicijsko pogodbo, razen, če bo minister dal zelo natančne podatke, koliko denarja potrebujejo, kakšno bo poslovanje, kakšni bodo dobički, kakšne bodo izgube, ker ne vemo ničesar v tem projektu. Doslej smo zmej bili zavedeni, ko smo kot vlada sprejeli pač poroštvo za te šest, je bilo takrat zagotovljeno, da je to končna cena. Danes pa vidimo, da to ni končna cena. In takrat je bilo tudi rečeno, da ta te šest ne bo ustvarjal izgube. Danes nekateri menijo, da bo ustvarjal izgube. In mislim, da to nasodi v koalicijsko pogodbo, če nimamo vseh podatkov. To bi bilo zelo neresno. Sej, prav to me zanima. Zdaj je znano, da je premijerka, tudi vlada je že trikrat od julija pozvala ministra Omerzela k natančnejšemu poročanju, a drži, da je precej nezadovoljstvo nad angažmajem ministra. Sprašujem tudi zato, ker je neporočanje o T6 vendarle tudi element interpelacije, ki ga čaka. Moram reči, da kot vlada vedno pričakujemo, da bi minister prišel z vsemi konkretnimi podatki, vendar ko predstavlja svoje informacije v zvezi s T6, vedno pove, da zelo, zelo težko pride do verodostojnih podatkov, ker treba vedeti, da je tukaj več deležnikov in da zelo težko pride do jasne slike. Tudi pri zadnjem poročilu smo ga meni se zdi obravnavali prejšnji teden, ko je minister za infrastrukturo dal pač informacijo. Smo videli, da ni vseh podatkov, da te podatki se ponavadi potem naknadno spreminjajo. Tako da očitno bo treba tudi upraviti to revizijo. Kot veste, se pripravljajo podlage, da bi lahko računsko sodišče pregledalo to investicijo. In očitno je res, da bo policija in pa nacionalni preiskovalni urad imel kar veliko dela, da se bo dokopal do dejanskega stanja glede te investicije. Gospod Erjavec, kako komentirate očitke, ki so se pojavili v zvezi z aktualnim ministrom Pikalom in pa v bistvu pred vakom koalicijskih strank Lukšiča? Ja, poglejte, to naj policija razišče in seznani je javnost in tudi vlado, kaj jaz vem. Jaz v tem trenutku zelo težko komentiram, ker premalo vemo sami zadevi. Če je bilo pa karkoli narobe, bodo pa pač morali nositi odgovornost v zvezi s temi ravnanji, ki jih obravnava
policija. Tako da jaz tega zaenkrat ne bi komentiral, počakajmo, da policija opravi svoje delo. Ampak gledajte, gospod minister, vlada, vaša vlada se proglasila za vlado z zelo visokimi moralnimi in etičnimi standardi. Kar naenkrat se je veliko ministrov, prvak stranke, znašli kar veliki godni. Menite, recimo, gospod Jakič, da bi mogel po vašem mnenju odstopiti očitki glede podjetij njegovih, ustanovljeno v davčnih oazah in tako naprej? Glejte, o tem se bo treba pogovoriti tudi v okviru priprave koalicijske pogodbe in rekonstrukcije vlade. S kakšno podlago bo šla ta vlada naprej in kakšno je to sporočilo za javnost. Jaz kot predsednik stranke Desus želim tudi odločen boj proti korupciji, ker če ne bomo tega izkoreninili, potem sem mnenja, da nimamo kakšne dobre popotnice, da bi tudi izšli iz krize in se uspešno spopadali. Bi pa opozoril, poglejte, jaz sem bil v kazenskem postopku v zvezi z zadevo Patrio, ampak sem bil na sodišču oproščen. Tako da vsak politik se lahko znajde v kazenskem postopku, je pa tudi zelo pomembno, kaj je potem na koncu, ampak ponavad medije samo zanima ta prva faza, ko si pa oproščen, se pa to potem pozabi. Tako da tukaj gre za občutljivo polje in mora vsak posameznik sam oceniti, a je res pri sebi oceniti, a je res storil karkoli narobe, da ne more več upravljati ministerske funkcije, ali pa je prepričan, pač, da so te ovadbe in te postopki neutemeljeni in da bo dokazal to svojo nedolžnost. Ampak upozarjam pa, če je vložena ali pa če bo vložena obtožnica, tukaj gre potem že za utemeljen sum za kaznivo dejanje. Ne bi pa na podlagi nekih policijskih obravnav dejal neke dokončne ocene. Jaz mislim, da je treba stvari bolj razčistiti. In kot vem, je minister za obrambo povedal, če bo vložena obtožnica, da bo pač takrat odstopil. Sam pa ve, a je kriv, a ni kriv, a je bilo vse v redu. Tako da je to tudi zelo težko za samo vlado in tudi za predsednico vlade. Najlažje bi pa bilo, da nadaljujejo pač tisti, ki nimajo prtlage in tudi novi, ki bodo prišli, morajo biti brez prtlage, ker vidim, da pa ravno z nekaterimi novimi ministri imamo ponavad največ težav. Kaj je verjetno, da bi podprl gospoda Mazela, ko bo glasovanje? Pričakujete, da bo danes dal odgovor? Jaz moram reči, da v stranki Desus, zlasti v poslanski skupini, ni pretiranega navdušenja, da bi podprli to, oziroma da ne bi podprli interpelacije. Zlasti zato, ker mi smo imeli tudi zelo grenko izkušnjo z našim poslancem, ki se mu je očitalo za neka ravnanja pred več kot 20 leti. Glejte, mi smo ga na koncu izključili iz stranke Desus in tudi iz poslanske skupine, ki so pa očitki kar precej resni. On se je zavezal, da ne bo posloval z državo. Menim, če novinari ne bi odkrili te namere, verjetno bila tista pogodba podpisana. Pričakujete danes nekaj odgovor na interpelacijo tega pogleda? Ja, se je na vladi. Oziroma lahko pomaga ta odgovor, ali so dejstva, že dejstva? Ja, formalno pač mora minister odgovoriti na interpelacijo, kaj bodo pa poslanske skupine storile, pa drugo vprašanje. Kot rečeno, v stranki Desus smo zelo zadržani, tudi v poslanski skupini Desus, ne morem reči, da bo gladko šlo. Lahko ste tudi pri glasovanju zadržani, ne? Danes, recimo, ja, tudi vi. Je vaš glas gotov, če boste glasovali na volitvah? A ja, sej, a glasujem za, proti, to nima veze zela na vladi. Važen je, kaj bo v parlamentu. A je torej možnost, da so poslanci zadržani pri glasovanju? To je tukaj na dvorani. Poglejte, poslanska skupina se bo sestala in se bo odločila, ampak po neformalnih pogovorih in tudi minister Omerzel je že bil v poslanski skupini Desus,
Ne vem, če jih je prepričal. Vezano na ministra Omrzela, zadnji podatki, ki smo jih dobili, kažejo, da marsikaj opravlja poslov tudi mimo pogodb z izdajanjem naročilnic. Glede na to, da se vsa ministrstva ukvarjate z javnim naročanjem, me vaše čist načelno stališče zanima. Se vam zdi korektno nek posel, ki stane v enem letu 20 000 evrov, razdrobiti na naročilnice, čeprav bi bilo to lahko predmet javnega naročanja? Glejte, na to težko odgovarjam. Naj to računsko sodišče pogleda revizijska komisija in če gre za zlorabo, potem to ni v redu. Morda lahko samo še to, gospod Erjavec, ste že kaj bliže novi vladni ekipi oziroma kakšna prtljaga gre naprej, kako si boste porazdelili delo? Ja, ne vem, to je še stvar dogovarjanja, tako da v tem trenutku ne moram nič o tem reči. Bi pa želel to upozoriti, ne? Zdaj vidim, da se v medijih pojavlja kakšen nered je na ministrstvu za gospodarstvo, na ministrstvu za zdravstvo. Jaz bom tako rekel, glejte, dokler ne bomo imeli jasne gospodarske vizije do konca mandata, bo še večji nered. In mislim, da je naloga vlade, da v okviru koalicijske pogodbe natančno povemo, kaj bomo na gospodarskem področju počeli, katere strateške investicije bomo odprli in privabili tuje investicije oziroma tuje investitorje, kaj bomo prodali, a bomo Telekom, zavarovalnico, Triglav in še nekatera podjetja. To se je treba v koalicijski pogodbi dogovoriti, sicer bomo zopet tekli prazne kroge. Ves čas govorimo o teh privatizacijah, o teh prodajah, zgodi se pa nič. Jaz osebno sem prepričan, če ne bomo začeli s temi procesi, tudi sanacija bank ne bo prispevala k temu, da bomo izšli iz krize. In enako glede zdravstva, ne, da je zdaj nered, da je neka škoda. Jaz mislim, da je največja škoda to, če ne bomo v pravem trenutku obračunali s korupcijo. Če v zadeve šle tako naprej kot gredo, ni važen, kateri minister tam sedi, navidezno je lahko vse lepo urejeno in v najlepšem redu, ampak mi se bomo še zmeraj soočali s korupcijo. Pa ta hip pogrešate te konkretne cilje v tem pamfletu koalicijskem, ki ste ga že dobili? Ja, jaz mislim, da je premalo natančno napisano, v katero smer bo vlada delovala do konca mandata. In glede na to, da imamo mi naslednji teden vrh koalicije, mislim, da bo takrat pravo mesto za to razpravo. Jaz bi si želel, da imamo v koalicijski pogodbi predvsej jasno zapisano, kaj bomo počeli na gospodarskem področju, kaj bomo počeli s temi strateškimi infrastrukturnimi investicijami in da bi bilo tudi rokovno nekako opredeljeno, ne, da je samo neka želja, ne vemo pa, kdaj se bo ta želja potem res realizirala, kaj je s to privatizacijo, ta drugi paket. Vi veste, da znotraj koalicije so različni pogledi in tist, ki želi naprej nadaljevati, mora danes povedati, kakšne je njegovo stališče, ne pa, da se bomo junija ali pa maja že spet debelo gledali pa z različnimi stališči prihajali. Kar se tiče stranke Desus, pri nas pa je pogoj za to, da gremo naprej, da pokojnine ostanejo takšne, kot so v letu 2014, v letu 2015, da regres ostane, ker sicer, kako ne jaz ljudem razložim, da imamo 4-5 milijard evrov za sanacijo bank, tam bomo pa tiste pokojnine po 300-400 evrov znižali za 5 ali pa 10%. To je nerazumno. Še zadnje vprašanje ste, morda ste prejeli že odločitev, ali bo Desus predlagal zdravstvenega ministra ali boste to prepustili komu drugemu? Ne, glejte, to je vse v fazi dogovarjanja glede v okviru rekonstrukcije vlade. Osebno pa mislim, da ne bilo prav, da bi Desus še naprej imel ministra za zdravje, zato ker mi smo ponudili dobrega kandidata, imeli smo dobrega ministra, pa on je ocenil, da zaradi vseh teh okoliščin, tudi zato, ker v koaliciji niso izdelana izhodišča, kakšna naj bo zdravstvena reforma, koliko javnega zdravstva, koliko privatnega, je pač minister blokiran, po drugi strani pa vidimo tudi, da če ne bomo obračunali s temi
lobi, s to korupcijo v zdravstvu in nemogoče izvesti zdravstvene reforme, ker očitno so ti lobi zainteresirani, da se nič ne zgodi in da je ministrstvo za zdravje čim bolj šibko, da nima nobene realne moči in da tečejo stvari še tako naprej. Ker tukaj je pač stalni prihodek v zdravstveni blagajni, nekje 3 milijarde 600 milijonov in tukaj pač imajo nekateri zelo velike interese. In jaz bi si želel, da ne bo ta akcija NPU-ja pred novim letom edina akcija, ker to, ok, jo pozdravljam, ampak to je samo vrh ledene gore. Jaz računam, da v naslednjih tednih, da se bo še kaj dogajalo, če resno mislimo obračunati s to korupcijo v zdravstvu. Podobno je pa v bančnem sistemu, ne? Tam bojo morali tudi nekateri strici odgovarjati, kam je šel denar, zakaj so ga posojali, zakaj ni bilo zavarovano in tako naprej. Ne? Hvala. Hvala. Izjava do dve ali tri, morda? Groza. Do? A ja. Groza. Dolgi ste bili, lahko poveste, kaj ste imeli na vladi, ste obravnavali odgovor ministra Omerzele na interpelacijo. Ja, to smo. Samo zaradi tega si ni vlada vlekla. Ok, zaradi česa se? Bilo je pod zaprto, tako da ne morem povedati. Kako je pa šla ta točka z odgovorom, s ko ste zadovoljni s pojasnili? Minister je pojasnil, mora pojasniti tudi poslanskim skupinam in potem bo odločitev. SD bi interpelacijo podprla? Mislim, da se bo še minister srečal za poslansko skupino. Do tega trenutka še niste oblikovali stališče, če prav razumem, ali ste zadržani? Toga poslanska skupina mora, ampak kolikor vem, se poslanska skupina še ni srečala. Ampak jaz nisem član poslanske skupine. Do ministerskega kolega, vrš osebni vtis, pa še meni se zdi, to, kar je povedal, se mi zdi relevantno, ker govori v bistvu o tem, da posel, ki ga je imel z Darsom, je posel, ki ga je tako povedal že naprej tudi na hearingu. Torej, njegova zaveza je bila, da ne bo imel novih poslov, novih poslov ni imel, on pa se je celo očitno preventivno odločil, da tudi tega starega ne bo podaljšal. Vendar on to mora poslance prepričati. Pa se je seznanil s tem, da nekatere posle, ki jih nima na podlagi pogodb, opravlja za Dars preko naročilnic. Veste kaj o tem? Ne, ona se je seznanil samo s tem, kar sem povedal. Gospod minister, zanimajo še vaše stališče glede očitkov, ki so doletele predsednika stranke in pa aktualnega ministra Pikala. To sem včeraj izvedel, sem se tudi pogovarjal z našim predsednikom. On mi je povedal, da očitki ne držijo, jaz pa seveda svojemu predsedniku zaupam. Vem pa, da nekateri organi to sedaj preiskujajo, verjamem, da bodo delali samostojno pa strokovno. Vztrajate pri standardih, ki jih je SD postavila? To pa vztrajamo pri vseh. Nasvidenje. Dobar dan. Pojmajmo se, ja se pobegnili. Sem pojsem. Je mrzlo. Ja, kaj je zdaj? Ker počas. Se ne bom, imam cajt. Tomaš. Gospod minister, danes ste pojasnevali koalicijskim partnerjem svoj odgovor. Lahko poveste, kaj ste konkretno povedali in pa kakšni so njihovi odzivi? Ja, res je, danes sem podrobno predstavil moj odgovor na interpelacijo. Kaj konkretno si oni o tem mislijo, bote seveda morali njih vprašati. Jaz mislim, da vse, kar se mi v šestih točkah interpelacije očita, je brez realne osnove, da ne uporabim kakšne težje besede. In naslednji korak je bitka v državnem zboru. Ali ste kolegom poročali tudi o poslih, ki jih za Dars izvajate preko naročilnic, ker tega ni malo? Jaz sem vseh šest točk interpelacije pojasno, podrobno, kaj se mi očita in zakaj mislim, da je brez kakršnekoje resne osnove in mislim, da je bilo detaljno pojasnjeno vse. Vas lahko čist načelno kot ministra, ki ima velik resor in veliko javnih naročil, vprašam, kaj si mislite o recimo poslu, ki je vreden 20 tisoč evrov in je lahko predmet javnega naročanja, pa se zaračunava preko naročilnic oziroma z izdajanjem računov? To je stvar zakonodaje in na tem mestu brez veze to komentiram. Vi ste enkrat zanikali, da bi izdali v času mandata kakršnokoli naročilnico. To je danes Dars sporočil, da ste novembra izdali zadnjo. Še kakšno drugo vprašanje? Morda glede predkazenskega postopka, ki se že omenjal, lahko kaj v vezi tem poveste, potrdite konkretno, za kaj pravzaprav gre? No, jaz sem za ta postopek zvedel od novinarjev. Torej, ko ste me novinarji vprašali za to, kar se mi zdi nenavadno, da novinarji veste, da sem jaz v nekem postopku, jaz pa ne. Tako da več informacij od tega jaz nimam. Bom pa poslal pojasnilo, prosil za pojasnilo državno pravobranilstvo, pardon, se obračujem,
tožilstvo, da mi pojasnijo, če sem jaz za kakim postopkom in kaj je predmet. Se pravi, niste obveščeni strani pristojnih organov o tem, da vodijo postopek zopr vas? Vi nimate te informacije? Jaz se strani pristojnih organov nimam nekakšne informacije, da bi v kakršnemkoli postopku. Ste tudi danes obravnavali karkoli glede Teša? Danes smo na zaprti seji vlade imeli temo Teš. Jaz sem podrobno predstavil vse številke povezane z Tešom in z holdingom. Tudi obravnavali smo scenarije, torej scenarij A, če gremo za investicijo naprej, scenarij B, če gremo v tako imenovan stand still, torej da za nekaj časa investicijo damo na, da se ne izvaja in potem, ko razčistimo vse ustrezne informacije, ki jih rabimo, gremo za investicijo naprej in pa scenarij C, če samo investicijo zaustavimo. Jaz sem na zaprti seji vlade tudi predstavil predloge, kako z Tešom holdingom naprej. Debata je bila zelo burna, zelo različna mnenja glede tega, vendar ker je seveda zaprta seja vlade, podrobnosti ne morem komentirati. Tisto, kar je pomembno, da bomo zelo intenzivno delali tudi kot vlada na tem, na dnevni bazi naprej. Zaključkov danes nismo uspeli, narediti bomo pa zelo v kratkem tudi odločitve kot vlada glede tega sprejeli. Realno pričakujete, da boste interpelacijo v državnem zboru preživeli? No, jaz sem prepričan, da vseh šest točk, ki se mi očitajo, so popolnoma brez bilo kakšne resne osnove in jaz sem prepričan, da bom interpelacijo preživel. Da ste morda naročeni v poslanskih skupinah SD in PS? Jaz moram priznati, da ker smo res intenzivno delali na Tešu do polnoči enih po noč zadnje dneve nisem preveril urnika, vem pa, da se usklajujejo termini za naslednji teden, tako da bom predstavil kompletno odgovor tudi posameznim poslanskim skupinam. Mostovi, to je tema, ste obdelovali danes? Ne, mostovi niso bili tema danes na vladi, mi smo glede na dano situacijo odreagirali, zavedamo se resnosti. Kot ministrstvo smo zagotovili dodatna 2 milijona evrov direkciji za ceste. Za vse podrobnosti je pa direkcija tista, ki je zelo dobro pozna situacijo in se prosim obrnite na njih. Odgovor na interpelacijo bo objavljen danes? Mislite podrobno gradivo, ki je bilo na vladi? Koliko je strani tega? Ne vem, koliko je strani, šest točk je. Ampak seveda, to je vladno gradivo, ki ni zaprnega tipa in ne vidim razloga, da ne bi bilo objavljeno. Da je podprla, so vas podprli torej ministri danes? Ali ni pa za konkretno mnenje morate vprašati ministre, vendar moj občutek je, da mi verjamejo in da to, kar s njim predstavo, je bilo to kredibilno, da mislim, da podporimo. Po črto, predsednica vlade vas ni pozvala k odstopu, ali morda med vrsticami namignila, da... Predsednica vlade me ni pozvala k odstopu. Tudi podporo predsednika stranke imate še vedno? No, to pa lahko pokomentiram, da kar se tiče pa podpore predsednika stranke, tukaj pa ni nobenega dvoma. Zelo jasno in trdno me tudi na današnji seji vlade podprlo in ravno tako, kar se tiče DLJ-ja, mislim, da jim je kristalno jasno, kaj se je tle meni dogajalo in da ni nobenega dvoma, da me podpira. Je kakšen dvom pri predsednici? To je seveda zelo moje osebno mnenje. Za mnenje morate vprašati predsednico. Ampak sodelovanje med mano in predsednico do zdaj je bilo zelo korektno. Tudi danes so mi ministri pokomentirali, da kar se mojega dela na ministrstvu tiče, da so zelo zadovoljni in jaz sem pripričan tudi predsednica zadovoljna z mojim delom. Samo to, če vas še vprašam za kolega ministra Pikala, so prišle nekaj obtožbe in pa Igorja Lukšiča, imaš takšen komentar v zvezi s tem? Ja, jaz sem osebno doživel, kaj pomeni medijska diskreditacija, brez bilo kakve resne osnove. In zato tudi vse te zadeve gledam zelo, zelo z distance. Najustrezni organi naredijo svoje, nikakršnih odločitev ne smemo sprejemati na osnovi tega, kar se pojavi v medijih. Če bojo pa ustrezni organi karkoli ugotovili, potem pa seveda primerno temu bojo tudi, sem prepričan, odgovorno vsi ministri v tej vladi tudi odzvali. Minister, zakaj niste želeli odgovor sprej na tisto vprašanje glede naročilnic? A še kako drugo vprašanje? Hvala lepa, srečno. Ja, vse sorte, koalicijska pogodba, Pikalo, Lukšič, pa te stvari. Nič novega da. Znač, veste, kaj me zanima, mislim, če je samo možno, a vas je kadarkoli minister omrzel se znano, da velik dela zdal sem tudi na naročilnice, ne samo na pogodbe. Ker teh zneskov je na koncu v enem letu skoraj za javno naročilo, okrog 20 tisoč evrov, recimo. Ne. Sicer zadovoljni z njegovim odgovorom na interpelacijo?
mislim, bom jaz tudi tok iskren, no, da pač priznam, da smo dobili novo zgodbo v zvezi z ministrom, ali je timing naključen ali ne, ne bom jaz sodil, ampak tako, no. Gre za eno dodatno storitev, ki jo opravlja pri enih senzorih za DARS, gre za v lanskem letu, to se pravi, ko je že bil minister, za 20 000 evrov, ni bilo predmet javnega naročila, izdane so bile naročilnice, o tem nič ne veste. Ne, ne vem, to je zame čisto nova okoliščina. Moja informacija strani ministra Omerzela je, da njegova podjetja ne posluje z DARS-om. Da v bistvu odkar je minister ne posluje več z DARS-om. Tako je. Če bi se izkazali drugač, bi bili razočarani v bistvu na tem. Kot sem vam že večkrat rekel, jaz ministru Omerzelu zaupam o predpostavki, da njegova podjetja ne poslujejo z DARS-om. No, sicer, ko ste se lih obrnili na to moje vprašanje glede odgovora, danes je bil obravnavan, kako je bil sprejet, tudi z vaše strani seveda. Odgovor je bil sprejet dobro. Ključna zadeva zame je, da podjetja ministra Omerzela, dokler je minister ne poslujejo s firmami, ki so v njegovi, torej državnimi firmami, ki so v njegovi ingerenciji. Zdaj pač DARS trdi, da je zadnja naročilnica, ki jo je v zvezi z eno od storitvi jo izdal, mislim, da če se ne motim, 20. novembra 2013, se pravi 2 meseca nazaj. S tem dejstvom ste me ta trenutek seznani, tako da tega še ne morem komentirati. Če se izkaže, da je minister lagal, bo se zakrivali v odsotnosti. To je najbrž retorično vprašanje, ne? Dobro. Ja. Hvala lepa. Thank you.